To je to, zdaj pa še na migi lahko greste, kot smo rekli, stresni test. Poleg tega bomo, da rešite stresni test, da vidite, v kakšnem območju stresa ste. Nekatere od sodelujočih bomo povabili tudi na nagradno Kranjsko Goro in pa Ptuj, hkrati pa tudi na vaš tečaj sproščanja. Tako da je to ta paket, pejte na migimigi.si, ker se samo enkrat in zato ne se kvalitetno živi. Uj, kako to je bilo pa zdaj, iz tega... To pa ti znaš. Ja, tako, ne. Improvizirati in poiskati prave besede. Tako, tudi riman je zelo sprošča.